Pivška presihajoča jezera so izjemen kraški pojav. Letos, po več letih suše, so znova polna vode. Gre za sistem 17 med seboj povezanih jezer. Vrstijo se vse od Zgornje Pivke v občini Ilirska Bistrica čez celotno pivško občino do Postojne. Nekatera že na pol zaledenela ponujajo sedaj zimsko pravljico. Največji sta Petelinsko in Palško jezero, ki poleti ponikneta, dno preraste trava, ki jo domačini kosijo za živino. Stojimo pred Palškim jezerom, to je največje pivško jezero. Včasih, kadar so prav polna ta jezera, to se razteza tudi na 5-6 hektarjih, tako da je tudi do globine 40 metrov doseže. Sicer to jezero je specifično, Palško jezero ima tako imenovano estavelo, to je jamo, iz katere voda bruha in potem to jamo tudi voda nazaj ponika. Razlika med Cirkniškim jezerom in Pivškim jezeri je pa ravno ta, da Cirkniško jezero ima dotoka vode, recimo Cirkniščico v vrh pa te potoke. Te jezera pa nimajo samo dvig potalnice. To pomeni, da kadar se po obilnejšem deževju v podzemlju Javornikov nabere precej vode, ta voda pritisne proti dolini Pivke in ker fliš ne pusti, da bi ta voda odtekla globje, takrat v bistvu ta voda butne na površino, iz tal gor zraste vodna gladina in v tistih globelih, ki so najglobje, se torej pojavijo pivška jezera. Čeprav na prvi pogled zgleda, da je vse utonilo v zimski sen, pa vendarle ni tako. Območje pivških jezer je bogato s floro in fauno. Če pogledamo dnevne metulje, na pivških jezerih so skoraj vse vrste, ki sicer živijo v Sloveniji, razen tistih prav ekstremnih, ki živijo v alpskem prostoru ali v panonskem prostoru. Tod okoli gnezdijo tudi številne ptice. To izjemno naravno dediščino želi Pivka ohraniti. Prihodnje leto, če bo šlo vse po načrtih, bodo ustanovili krajinski park Pivška presihajoča jezera. Ta pa niso bogata le z rastlinskim in živalskim svetom, v sebi nosijo tudi zanimive zgodbe. Tukaj, če bomo pogledali gor, tam se vidi cerkev Svete Trojice, na Sveti Trojici, spod katere je doma Martin Krpan. Namreč tukaj za tem hribom je včasih stala vas Vasišče, ki so pred davnimi leti šli prebivalci k ponočnici v Slavno, takrat je bila slavinska fara zelo pomembna, so prečkali zamrznjeno Petelinsko jezero, ampak ker je bila skupina ljudi prevelika, se je let udrl in so vsi tonili. Slišala sem pa enkrat, da je nekje zapisano, pa se trudimo najti te zapise, da je v tem jezeru utonil tudi naš Martin Krpan. Koliko resnice je v tej legendi, se lahko prepričate tudi sami. Vsako soboto in nedeljo organizirajo sprehode do jezer. Potep med pivškimi lepotami se začne in konča pred parkom vojaške zgodovine.